Tako. Tako. Ja, ti poslušaš podcast, ali se tega ne veš? Ja, jaz poslušam ta podcast, ker sem tako, wow, koliko so pametna in smešna. Pa gledam ga zato, da, wow, koliko so lepa, ampak poslušam ga zato, ker sem tako, kaj še lahko boljš naredil. Ali pa kdaj sem zato tega boljš ne bi mogla narediti. To je to. Ker je vrhun. Ja, tako. Spravo sem poslušal ta podcast v prvem planu, da se malo počutim slabo, ker bi lahko boljš naredil stvari, po drugem planu, da se včas počutim malo dobro, ker ene stvari so pa dobre. Ja, pa ne, pa se, veš, mene pač pogovarjamo se. Ne vem. Ne. Ali lahko boljš sedim, ne, veš, tak. Ne, vizualno hočem reči, da ne vem, pač, jaz ne vidim to tak, nijam tega vizualnega, tak, kot ti. Ti to bolj tak, aha, to zdaj je fajn, da je to malo bolj postavljeno, pa tak, ne. Aha, misliš to, ja. Ja, jaz. Ignorantski si, to hočeš reči, ne. To je. Ne, ja, razumem, kaj misliš. Ja, ne, ja, pač različni smo si, ne? Ja, različni smo različni si. Različni to pa, smo to si. Pa, evo, s tem lahko ta podcast kar zaključimo. To je to. Pa naredimo tega malo krajšega. Čau. Vmes si dal tudi, si povedal sponzore, to je sponzore, to. Sponzore, to je to. Mislim, da smo vse povedla. To, mislim, da smo. Lahko smo tokrat malo krajša. Ja, meni je estetika, vizualna estetika, mami, se ne ful. Ne. Se tudi, ne, ni vse urejeno. Ni vse ampak vrejen. Bolj kot ti. Bolj. Ampak to je tako, ka moje zamujanje. Ne? Oba dva zamujeva, sam jaz bolj kot ti. Ne. Ja. Jaz se nimam za človeka, ki zamujeva. Vem. Se jaz recimo... Se jaz se tudi nimam za človeka, ki ful neki komplicira, da so stvari zdaj, tako narejene, kot moče. Si gledal, a sem ti poslal mogoče celo, Van Neistat. Poznam, ja. The Spirited Man, tako poznam. Ja. A si gledal zdaj o zamujanju? Nisem. Veš, kak dobro. Lahko bi rekel, da sem... Zamudil ta video. Ne, ful dobro ima. Kaj je on glede zamujanja? Ne, tak. On ima tak, recimo, ti lahko zamudiš enkrat na leto. Se vemo, da on ima OCD, ne? Ja. Ja, ok. Ja, pa mislim, da cool. On je po svoje, ne? Ja, vse smo že pred naredili zaključek, da vsi smo različni. Ne, pa ima ful dobro. Ne? Tako da recimo načrtovanje poti v mesto, ne? Ja. Veš, toliko kot ti Google Maps reče, krat dva moraš iti od doma. Ja. Še prej, ne? Mislim, samo prej. Samo hočem ti reči to, da je on OCD, ti hočem reči, da človek gre na resci pravila za pot. A veš, on gre tako, on se osede, pa si splanira cel dan, ne? Pač ja. Nimamo vsi takih ja, možganov, ja. Ki to omogočajo, ne? Ja, to je fora, ne? Nekateri se teže organiziramo kot drugi. Vsi smo različni. Vsi drugačni. Vsi enakopravni. Tle pa ne vem, tu pa pizda. Ne vem, tu pa jaz tudi se meni zdi, da je to pa malo prežvečen slogan. Malo prežvečen. Dajmo no, neki noga no, najditi. Malo se mi zdi, da... Vsi drugačni, vsi... Vsi drugačni. Svoje. Vsi po svoje. Vsi po svoje. Vsi drugačni, vsi po svoje. Pizda, to je dobro, ne? To je dobro. To je dobro. To je novo zdaj. Daj bomo to poslali ja, na vlado. V duhu časa. Na vlado. Ja, kaj imaš? Boš ti ni poslal, kaj imaš na Instagramu. Ja. Ti dosta tem nutrijam, daj mu še kaj druga. Ej, a ni tako vlada je ful bolj dostopna, ko imaš... Kot vlado. Pa ne vem, zdaj, kaj imel 70, je bilo kar ful ga, posod. Bilo kar. Manj ko lado. Ja, ja. Dobro, mogoče ta del dal kar van, ker nisem še pametnega povedala. Ja, sem tam po smehu šel, pa bo, del se malo zasmejati. To pa je. Pa je pa kar ratel smešal samo vse. Ja. Je prejšnji sem poslušal te dvokorakovce, nek podcaster in mate reči, se niso smejali 5 minut skup. Pa je bilo smešan. Ja, bilo njim smešno? Ja, njim je bilo še bolj smešno, ja, ko so tam, ne, ko so pač, ne, so res niso mogli nehati smejati. Ja, bilo je smešno, da sem, se pravim, pol v neki točki tako, ok. Ja. Mene potegne noter. Gre, se pravi, rata smešan, pa ti neha biti smešan, pa če se nekdo še smeje, ja, pa ja. Če se dost dolg časa smeje, te spet mene rata potegne, še ja. Bolj, ja, te noter potegne in je še bolj smešan. Ne, zdaj bavili se, zato, ker eden od njih ne, govori Dreko Kek, ne? In ja, potem so bili pač Kekovi izbranci, ne? Pač Matjaž Kek in ja,
Keku je odleglo, ne? Tak. Kek optimističen pred naslednjo tekmo. V osnovi smo vsi samo odrasli najstniki. Ani, na nekem nivoju. Ja. Ko, samo, izobrazba samo, bo se, to sam zamaskiramo, ampak v osnovi, nekje v srcu, v bistvu človeka, smo vsi mehni otroci, ki so nam prci, pa kakci, pa lulčki smešni. Pa lulike, ja, samo, mene to tak, ne, lej, če ti je nekaj smešno, ti paš nekaj smešno. Ja. Ne? Zakaj bi zdaj rekel, ne, se pa temu smejim, zato ker jaz sem pa se. Nad. Ne? No, ne, pa, ne, ne. Če nekaj smešno, je smešno, ne. Veš, koliko video se jaz na glas smejim, ko so tako primitivni, ja. Ko jih je itak poln internet. Ja. Tam je bil en, ko sem ga stokrat manj da pogledal, ker je res bil kratek, ena ženska, tak mal par kil preveč, je stopila na eno, na en hlod, kampirali so. Pred njo je bila ena miza, ki je bila polna pač gor hrane yeah. In ona se na tisti hlod mal takle mal pozibala, je zgubila ravnotežje, pa ne fejst, tak zelo počas se je naslonila na mizo in tista miza se počasi, ko je taka kemping miza, se počasi zlomila dol. In je pač smešno. Pa ne možeš, pa je glupo, glupa stvar za smejace. A boš mi poslal ta link, pa ga dal v zapiske v spodi, da lahko, so vsi skupaj. Čega. Ja se ga imam, sem ga poslal tudi bratu. Bo v zapiskih. Zdaj pa, živjo poslušaš podcast, res tega ne veš, z vami sva, Sašo. Pa Aleš? Tako, drži. In na tretji strani pa vi. Trgovina, to je ja, to. Pa to! Lepo si povezal sponzori noter. Ja. Lepa, tako je. Ja, ne, ne, še vedno smo zelo vesela, da sodelujemo za trgovino, to je to. Tako. Ko smo že uporabnika odprej, ja. še predtem ni. Tako. To je vedno fajn. Ko bila korona, ne? Ja. Sem jaz enih parkrat jih obiskal oziroma sem jih kar prek neta naročil, pa si pol sam šel tja iskat, ne? Pa sem nabavil tudi moje te take malo bolj drugačne puzzle. In sem to glih, ja, tule so recimo te Exploding Kittens. Ja. Ne, ko moje pač, kaj rekel, da grejo malo, probaj iti malo ven iz teh standardnih puzzlov. Konje v teku, pa avstrijskih gradov. Pa Disneyjeve, one neke pa to. Ja, ja, ja. Ja, ja. So malo drugačne. Pa so malo drugačne, ja. Tud neke tak, 3D puzzle sem videl, da imajo. Mikro puzzle, ti imaš mikro puzzle. Mikro puzzle, ja. Ena mi je bila taka zanimiva, da veš, imaš 150 kosov, a embalaža je eproveta. Tako. Ja. In potem so res take male puzzlice, ko jih glih toliko, da jih moraš s pinceto skor sestavljati. Ja. Imamo ljudi iz eproveta in zdaj imamo tudi puzzle iz eproveta. Tako, tako. Tako da, to je topika.info. Skočite pogledati, kaj imajo, ful imajo enih puzzlov, bo link tudi v spodi v zapiskih. Ja, poleg vseh tudi poleg iger, vseh drugih iger, res so cool, fajn so tisti, ki delajo. Mi da so ful vesela, da nam pomagajo ustvarjati ta podcast še naprej. Ja. Zdaj pa, Aleš, to, da so solo, redni gledalci, redni poslušalci že vejo, ja. Da pomeni, da imava malo drugačno vprašanje, se pravi nekdo ali kaj je, ampak marsik je druga. Tako da povej, a bi rad ti začel, ali začnem jaz? Lahko ti začneš. Jaz začnem. Aleš, zakaj je tako malo mumi? To je pa zanimivo vprašanje. A ne, da je. Me veseli, da smo načela to temo. Ja. To me je že večkrat tak, ne, ko sem šel spat, pa sem razmišljal. Zakaj je tako malo? Nikoli nisem šel pogooglat. Ne? Zelo so redke. Malo mumi, se pravi. Se pravi, recimo... Zato, ko sam en Egipt. Ja, ampak Egipt je nehal delati mumije med 4. in 7. stoletjem. Ja. Pa so pa se začeli, pa je pa krščanstvo prišlo v Egipt, počas pa so ljudje opustili stare. Se pravi, med 4. pa 7. stoletjem in v tem času so naredili minimalno, to so minimalne ocene, 70 milijonov mumij. What? Se pravi, zelo veliko mumij je bilo. Zakaj je zdaj toliko malo mumij? Zato, ko so pač razpadle. Ne. Ne? Ohranjene so. Mumije so narejene, da so ohranjene. Ja, ja, samo dobro. Ne more zdaj spet tak dolg držati. Ne, ne. Ker ko jih bolj zamirajo, ja. S temi kemikalijami odstranijo vse žive te bakterije pa te zadeve, ki te razgradijo. Tako, tako. Zato ohranjene. Zato ostanejo mumije. Ok. Ja, tako da je bilo na eni točki minimalno 70 milijonov mumij. Zdaj jih ni tok. Koliko pa jih je? Ja, bistveno manj. Ja, no, nimam točne cifre, ampak manj. Zelo toliko malo, da greš, moraš jati v eno dvorano nekje ogledati, pa tako si, ja, njih velik, ne. A ko so jih potem uničili, lako? Ja, so jih tudi uničili. No, evo. Ja, ampak kako, zanimivo je, kako? Zažgal. Pa zakaj? Ne? Nazaj so dali tiste bakterije not, ne. Ko so jih prej odstranili. Ne, veliko bolj zanimivo in neprijetno je.
zanimivo in neprijetno. Ja. Krati. Ja. Ne vem, ko je to nek fetiš ratov. Pa se jih začelo odvijati. To bi bilo kar zanimivo in neprijetno. Ja. Ja. Ne fetiš v tem nekem seksualnem pogledu. Je pa na eni točki bila... Nekrofili so prišli. V tistem momentu so se v zgodovini... Neki. Ja. In so hod nič. Do takrat jih ni bilo, ne? Potem pa mumije začelo odkopati. Ne, niso, ni bila poplava nekrofilo. Ne, lava. Ne, je pa... Lava. Ne, lava. Ne. Lava vsem niči. Bravo. Lava. Ampak ne, ni bila lava. Ampak neki druga, vremenska neprilika. Ne, človek je bil. Človek je bil. Preveč se, veš, preveč, jaz mislim, da preveč govorimo dajmo človek. Dajmo na ljudi, ne? Ja. Tako. Globalno se krenja človek, prometne nesreče človek, veš, ful nekih takih stvari, ja. Kot takr človek. Neke naravne sile Zakaj so. Zakaj se toliko, ne, tepemo samega sebe? To je res. No, v tem primeru je človek res bil. Ni bil. Se to je fora, ni bil. No, ja. Mumije. Zakaj misliš, da bi jih bilo lahko tako malo? Dajmo reči škoda, ne enim. Pojeli so skozi jih. Ja. Res? Ja, Aleš, bam, bravo. Ker so ugotovili, da so okusne. Ne, v bistvu je ful bolj neumen razlog je. Sprav, zaradi slabega prevoda. Ker to so konzerve, v bistvu. To je hrana, ki počaka. Pa mro je to. Veš, kaj je mro je? Kaj je mro je? Mil ready to eat. Tako, ja. To moje ja. Vojaki moje, MRE. Sarkofagi so bili originalne konzerve. Ne. Napaka prevoda je bila in so eno snov, za katero je v nekem obdobju evropejci predvsem so. Evropejci so pojedali ful mumi. Za eno snov, ki so verjeli takrat, da je zdravilna, ki je mim grede asfalt. Snov, ki je sestavni del asfalta, je mumi, ali nekaj tako se reče v angliščini, ne vem kako je, so slabo prevedali in so verjeli, da je en del balzamiranja, je ena kemikalija, ki ne bi bila ful zdravilna in so potem rekli, bomo mi te mumije prinesli sem, pa jih zmleli in potem so jih z vinom pil, prašak so dal in so lahko kopali od 12. do 19. stoletja, so evropejci, Mlel mumije in jih vmešavali vino. In jih vmešavalo vino. Temu 19. konc 18. začetek 19. stoletja so pa, je pa bila mumija manija v viktorijanski Angliji, kjer so imeli žurke. Ja. Vstopnino so pobirali in so rekli temu, jaz bi to prevedel v odvijalne zabave, kjer so prinesli mumijo in potem imeli gledalce in jo odvil pred vsemi. In zrani bil ponovat kakšen znanstvenik, ki je razlagal stvari. Večinoma so bili to bogati ljudje, ki so tam pil, predvidoma koktele, ki so bile tudi neki z mumijami. Vsak je dobil malo mumije za domov. To go. To go, mumija to go. Mami to go. Mami to go. Mami to go. Tako in pa tudi takrat je bil porast, ker očitno je to v Egipt, pa dobiti mumije je bilo kar velik dela. So ljudje začeli fake mumije delati tudi. Pora. Da so jih lahko odvijali pred ljudmi in pred ljudoma jedel. Ja, vedno se najde pol neka kitajska roba, ne? Ja. Evo, zato je toliko malo mumi, ker smo jih evropejci pojedali. Evo, jaz bom pa zdaj vprašanje. Povej. Ne, moje vprašanje je mogoče malo bolj splošno. Ok. Ne, ker ga ne znam postaviti. Kako si? Pa bomo ono... Ej, pismo, ne najbolj. Ne. Ne, moje vprašanje je, ko je zdaj toto zemljo? Ne. A z planetom? Ja. Zemljo? Ja. Ne zemljo za... Ne prst? Ne prst? Zemlja, planet. Ja. Kaj je? Zemlja? Ja. Misliš ogrevalno gledano? Ne. Misliš to, da skozi bolj ploščata ratuje? Ja. A sem zabredil v... Ne, se... Ljudje ne radi slišijo resnico, veš. Ja. Zato bi se jaz izgibal te teme. Ok, gremo nazaj lagod. Ja, sfera je, ja. Seveda. Ne, ni, da postaja skozi bolj elipsasta zaradi rotacije, da dejansko... Ej, pri rotaciji, to si tu smo že blizu. Ja? Ja. Pri rotaciji smo blizu. Ne, ok, mislil sem to, da zaradi rotacije postaja, a neka ni krogla, elipsa skozi bolj, in da če se bo
še naprej rotiral, par 100 milijonov let, bo prišel s časoma, bo prišel, verjetno ne. Ja. Če bi se zmer bolj vrtela, bi mogoče res ratala... Bi ratala palačinka, ne? Tako. Ja. Ampak zakaj se, prav, se to ne bo zgodilo? Zakaj se to ne bo zgodilo? To je zelo, zelo hipotetično. Jaz bi rekel, da to se ne bo zgodilo zaradi tega, ker imaš še noter pač jedro, ki ustvarja to, ne more... Ja, ne. To, ni ne, to. Ne. Gravitacija, a? Rotacija, a? Rotacija, se rotacija? Pravi, zemlja se vrti. Ne vem, jaz ne vem. Jaz zelo učit, da nimam pojma. Ja, zelo... A je pa z rotacijo povezan? Mi smo s tem podcastom, da ne vem, smo šla kar na višji nivo. Ne? Zdaj, kar... Smo zelo bolj odkrita glede tega. Mi ja ne vem, govorimo jaz pa vse. Včas smo bila malo previdna. Ne? Ja. Mi ja nekaj ne vem, zdaj pa smo kar odkrita. Jaz sem vesel, da ne vem stvari, zato ka pa lahko zvem stvari. In rad zvem stvari. No, v glavnem, če bi se zemlja zmer bolj vrtela, ja? Se pravi zmer hitreje, ja? Potem bi recimo mogoče lahko... ratala pluščata. Mogoče. Ne vem, mogoče. Ja, ampak... Sem to bi res mogli neke težke obrati. Ja, ja. Že zdaj so kar hitri, ne? Ampak to se ne bo zgodilo zato, ker... Ker... Se zemlja vrti... Ti... Zmer... Počasnej. Kaj? Ja. Kaj? Ja. Koliko počasnej pa? 1,8 sekunde. Na let. 100 let. Na 100 let. Ok, to ni toliko. Ja, sem mislil na leto, to bi no, se kar ampak nabrali. Tam se pravi, to je bilo zelo na hitro pogugljeno in ne. Ja, ok. V glavnem, nekje nisem šel pol računat, to hočem povedati. Razumem. 600 milijonov let ja. Nazaj je bil dan dolg 21 ur. Tako da, če zdaj rečeš, moj problem je, da ima dan samo 24 ur, ni panike, sam počaj. Mogoče se mumificiraj let, za 600 milijonov let. Vsakih 100 let dobiš 1,8 sekunde zram. Sam to meni zanimivo. To tak, kak bomo to pol rešili? Pol bo to zdaj nek daljši dan, ne? Pol ne bo več 24 ur. Ja, mislim, koledar se bo sesul, ne? Vse ga bomo popravili, sve smo ga že večkrat gledam, skozi... Zemlja se vrti... Skozi počasnej. Skozi počasnej, ja. Tako da en zasuk ne, je 24 ur. Čez par 100 milijonov, mogoče par milijard, ne vem točen, ker se nisem dobro zapomnil, se pričakuje, da se bojo vsi kontinenti nazaj združili ja. V neko super ne, Pangeo ali neki, ja. Novo, neopangeo, mm-hmm. super neopangeo. Jaz sem skoraj zihar, da je bilo in, to... In izraz... Jaz mislim, da je to, če ni, pa prosim uporabljajte to, čez ja. Par sto, ka bo tole bo na YouTube bo čez par 100 milijonov let. Ja. Super neopangeja. Se bo združil nazaj in zelo verjetno takrat ne bo več možno prebivati. Mislim, bomo izumrli. Fora. Tako da takrat, ko bo ful daljši dan, mogoče ne bo več ljudi, da bi uživali v njem. In pol ne bomo več rabili letal. Ne. Boš lahko sem z vlakom se vozil. Ali pa ne, ker ne bo nobenega. Bomo videli. Ne, mislim, bo, ne bomo. Ne bomo. Pa je pa več. Res, to nisem vedel. Bravo, hodo. Se pravi, zmer, tak je pisalo, da zemlja se vrti zmer počasnej. Ja. In 1,8 sekunde na 100 let. Nor. Jo. Kaj želi goriva? O zemlji. O času. Aleš, koliko časa v življenju preživimo na WC-u? To zdaj pa, ta čas je pa zdaj relativen, zato ker pred telefoni, jaz mislim, da je bil ta čas manjši, krajši, zdaj s telefoni je pa daljši. Ignorirajo telefone. Težko. ignorirajo telefone, zato ker to je res. Ampak pustva zdaj to, da s telefonom si dlje časa na WC-ju, deva gledati neko poprečno, tako bom rekel, obstaja ena manjša številka, ja? Ki ti pove, koliko časa smo mi brez telefonov, pa pa ena ocena, koliko je še Okay, jaz bi rekel, mislim je kar, no, ko ti, že tis joke je, da pač se ti splača hoditi na WC na šihtu, ker ti gre v delovno dobo, ne? Tako. To dejansko drži, zato ker to ti kar nekaj naserješ na leto, ne? In če ti zdaj doma to cajt prešparaš, pa na šihtu to. Recimo, 15 minut, rečemo, da 20 minut na dan, si mislim, ne? Po pa to poračunaš, pa zdaj ne vem, koliko pride, ampak da ne bom zdaj predal. Sprav, ti bi rekel 20 minut na dan. Poprečna dolžina kakanja za ljudi je 12 minut. No, evo. In ljudje v poprečju, se pravi, vemo, da eni večkrat kakajo, eni manjkrat, kakorkoli, poprečju kakajo enkrat na dan. Uh-huh.
Jaz to večkrat. Je... Jaz večkrat. Hvala za te. Hvala, da si se počutil dovolj varno, da si to, to ki tim ne stvari povedal. Ja. Ja. To meni, da, da je to varen prostor. Ja. To mi je všeč. Varna hiša. To je 4380 minut na leto. Uh-huh. To je 73 ur. Ur na leto. In ker je poprečna, povprečna spet življenjska doba 79 let, je to 73 ur krat 79, to je 5767 ur oziroma približno 240 dni. To je brez lulanja pa brez telefonov. Če pa prešteješ še lulanje pa telefone, pa prije skoraj leto. Skoraj leto svojega življenja preživimo na WC-ju. In mislim, da telefoni so... izboljšal to, ker namest, da bi sam tam bil, pa bral, ne vem, kar kol že, na telefonu greš lahko gledati, ali pa poslušati, res tega ne veš, se nekaj naučiš, vsakič, kakakaš. 20 minut si vzameš, namest 12, to je samo 8 minut podaljšaš, pa si slišal celo epizodo, pa se naučil nekaj zraven. Tako, ja, če imaš telefon s sabo. Ja, če imaš telefon s sabo. Če ga pa nimaš, boš pa hiter pokakal, pa to je to. A si mislil, en let life-a serijaš? Ja, sem vedel, da je neka taka zanimiva cifra, nisem pa vedel, da je toliko. Pa se, mar si kaj, ko če ti zdaj razimo greš gledat na telefon, si ja. Svoj screen time. Rajni grem. Ja, tako, ja. Rajni grem. Ja, zato, ja, ker ti nimaš, recimo, nimaš občutka, ne, ti nekaj malo, tako, aha, zelo imam malo cajta, zelo tule čakam, pa malo prčkaš. Ja, ja, ja. Ne? Pol greš domov, pa ne vem, tam... stojim pri semaforju, pa vidiš gor, aha, 90 sekund, vzameš telefon ven, ne, kaj ja, je minuta pa pol. Ne, veš tam, recimo, ja, ko s biciklom grem, pa tak, pa tak. In to se te minute se naberejo. Zvečer, ko se ti ne da več nekaj, kaj druga dela, ali pa ne imaš cajt, si kar, ne, poleg televizije si na telefonu. To je men, se, hecno, ti gledaš televizijo in moramo, skor moramo, no, ful doskrat imaš telefon zraven. Jaz probam. Ja, ja. Ne ratam izmer, ampak probam ne. Probam delati eno stvar naenkrat, pa imeti fokus. Jaz to, ko gledam talent, recimo, itak rabiš telefon sam. Da, na, na, Twitterju, na Twitterju pod pseudonimom. Uaj, sto tem staretom. Ej, ok. Ja. Ajde, daj še tvoje zadnjo. Ne, zdaj ne vem, kjer bi vzel. Daj reči ti ena, dva, tri, pa dva. Se bomo ono. Dva. Ne reči tri, no. Tri reči. No, ok. Skoli že prej rekao tri. Jaz se upravičujem. Sorry, ker sem neodločen. Ko je zdaj s to tem kravatom? Ja, ne? Kva se toliko zavezane? Ja. Ja. Ti imaš, nosiš kravato? Jaz nosim kravato v odajah, ali pa ko jo moram. Ni pametno. Ne nosit kravato? Ja, ni pametno. Jaz ne maram kravate. Ko imam feeling, kada me nekdo dal, ja. Če je preveč zategnjena. Tako. Ampak moram pa priznati, da kada dam neke obleke gor, pa to paše na neke stvari. Ta, in, ja. dam si dvojni Windsor vodu, aha, okay. Da, ki je malo širši, ker to, sem jaz malo širši. Kolega Godler te ima, ne, da dvojni Windsor vozu. A ja, ja, no jaz, ja. No, mogoče, ne. Ja. Enojni Windsor je preozak za mene, ker jaz sem tudi širok človek. Enojni Windsor je pa širši in potem zgleda bolj v razmerju z mano dobro ta kravata. In to mi je kul. Cool. Daš dvojnega potem. Ja. Ampak, včasih, ki si imel par kil, maj si imel enojnega. Enojnega. Zdaj imam pa dvojnega. Gremam proti trojnem. Ne. Kaj so se zadavali ljudje s kravato? Ne. Ja, tudi možno. Tudi, daj, verjetno. Ja. Ne. Zakaj je slabo imeti kravato? Zato, ker, če imaš malo pred zategeno ali pa kaj taga, ja. Je 7,5% manj kisika v tvojih možganih. Ja, pretoka krvi. In si bolj glup. Ja, malo se ti začne slabo počutiti. Pa bolj si glup. In zato... So ljudje v kravatah ponovati glupi. Zato so šefi glupi. Zato je tvoj šef glup. Ker ja, kravati. Ker nima kisika. Nima dovolj kisika. On je drugače izvrede. Že 20 let na šihtu, ja. Lele se dal na izi. Ja. Že škaj je 20 let pomankanja kisika naredi? Ja. Škakšne možganske poškodbe so to? Ja, 7,5% manj krvi v glavo Jesus. Dobiš. Ampak to je redno res, da je ti malo bolj zategeno, ne? Ampak ok. In to ni vredno. Ne? In potem to po mojem slabše razmišljaš in tak da. Ja. Le, če imaš pomembno odločitve, daj kravato dovolj. Če imate kak sestanek, pa, ne, šef pa on pa tret. Ne? Kdo ima kravate? Kdo fura kravate? Ja, pač... Politiki? Glupi. Tržniki. Tržniki? Glupi. Razen tisti, ki hoče biti naši sponzori. To je efektivno. To so brez kravat, brez metulčkov, z razprtimi srajcami, briljantni, brihtni, lepi ljudje. To si skanslo, 3/4 kapitala v Sloveniji. Bravo.
Ampak, oh, wow, ok, to je bilo dobro. Nikoli ja. Več, nikoli ja. Več. Pa se po svoje nekot logično, sem nisem si pa mislil, da je to tak 7,5. Jaz tudi ne, to je kar se vidi, da je nekaj. To mi je tak, kje to te podatke dobijo? To so prav en tak. Enka so davali pa merali. Ja, pa so rekli, daj jim še mal, še mal, še mal. Še mal. On, njemu je pa sedel, so ga da. On je odkud, ja, lahko še mal. O ja, daj se Ja, pač išče neke. Ja, so bile dost te neke nekrofile pa to. Ja, to je to. To je Drugač to. Smešno me je. Je kul, cool. To je to. To je to. To je to. Štir nove stvari smo se naučili. Reče. Štir nove stvari in zvedeli smo pa še... Pa nebena pametna. Da imaš lahko nove pazle. Ja. Iz, to je to, ja. To je to. To je to. To je to. Pika Pite, info. To je to, pika info. Jednoč, hvala, ker ste naj poslušali. Hvala, ja. Aleš. Hvala tebi, Sašo. Hvala, Sašo. Oglasi še kaj? Bom. Prid, kaj sem. Bom pršel malo Jaz sem tu skos. Bo, naslednji teden se spet videl, naslednji teden bo imela spet fajn gosta. Super bo. Drži. Jaz imam tak občutek za tega gosta, ja. Ko pride naslednji teden, ja. Ko da je že v prostoru. Skoraj je. Ja, ko da je v prostoru. Kaj da je tle. Imaš ta energija. Kaj da ga lahko. Ja. Energija. Energija, ne von. Ne. Energija. Za von pa... Ne. V glavnem se vidimo. Aleš Rak, pika si. Sašo Stare, pika kom. Se vidimo naslednji teden. Čau. Se vidimo. Slišimo, vidimo. Se, čau. Čau.